Un secondo. Mi piace moltissimo. Dobro večer. Prebrala bom nekaj pesmi iz svoje nove zbirke Obrazi. Ko začneš peti, je petje. Marsikaj prineseš vanj, marsikaj prinese vate. Prostor, ki se ga dotikaš, je širši. Čas, ki ga srkaš, je prosojen. Vidiš skozen. Ko začnejo peti, je najdenje. Na eni veji cela jata. V tonih, istih, drugih. Složna volja. Gremo skupaj, da bo vsak zase prišel. Ne gre za športni disciplini, hitra hoja, skok v višino. Še v ples se lahko vsak gib prelije. Gre za strasti, za sile, ki se iz telesa usmerijo navzven, ki silijo na plano kot vsak brst, mladič, kot večno mlada želja. Tudi v neskladnosti očesa zunaj, znotraj. Celo ob muzanju in smehu znotraj ali od zune, kot očitek, kaznujoč pogled. Skozi telo na ledu glasba drsi navzgor. V rokah je dvig neviden. Le nogam dovoljen, hiter in gibek. O, odkot? Dokam?
glava solate, izmuzljivi listki motovilca, iz roke v roko, kot nerodno povabilo na plesišče. Zveneč, glasni pogovor, ritmični udarci prelaganih zabojčkov. Obeti glasbe, ki bo dovolila nogam visoko nad že potacana tla zelenjavne trgovine. Nad gladkimi tlemi vaškega plesišča. Večer v Izoli. Z brega, iz morja, kot bi šinila, potem odtrknila ogromna mečarica, je večerni oblak. Nizko sonce na njegovem hrbtu počasi drsi skozen, da se približa morju, da se v njem, kot mečarica v temnečem nebu, razpusti. V koraku, majhnem, v kopalkah, bosa, po sušenih kratkih bilkah, bodlikavih, ohranjenih iz prejšnjih poleti, v podplatih, v izmenjevanju teže z ene na drugo nogo, po tresanju, toliko časa za pot do roba zaliva, do roba morja, mirjenega sončno uro, ki jo uvija veter. Zmodelira staro telo. V koraku. V format je spravljen ves zaliv. Obleski valčkov, kolorit prehoda med morjem in obalo, kamniti breg, nebo, modrina, ki molči in nekaj belkastih potez v spodaj posivelo dno teles nebesnih, nenevarnih sap. Popestritev scene, ki bo stene zrla v mlado željo, razkriti si, kaj je za to sliko in skozi njo. Ker je tu, drugod, še množica podob, neobvladanih v kompoziciji prigod brez znanega formata. Slikarka. S čopičem v roki se premika kot mladenka. Potek je več korakov hkrati, je več pogledov hkrati. Radosten, celo zabaven gib, ki se vrača kot izkušnja zgodovine. Kot svet, ki diha v pogled. Lep v obvladanem prenosu, v zadržanem zanosu, nanosov barve. Prekrivanju, odpiranju, svetlenju, iskanju pravega odtenka na paleti. Na platnu pravega učinka, ki se skrije in prikaže, pokaže. Zvočni vrt. Odlepljen zimski obliž. Spet razkrit znani obraz travnikov, njiv, še medel, neizrazit, vodnat, ponekod zalit, a v višinah robov tkanino krošen, ušit zvočni vrt. Nestalen, gost, varianten, zdaj enovit, zdaj z jasnim glasom solo, z dueti, upadljiv, bližnji
in oddaljujoč se. Zroč v šum obvozne ceste, v verigo zvoka človeških lastovic, želečih domov, v gnezdo glasov in tišine. Bohin. Hrib se prelevi v goro, ko sleče gozdnato haljo in razkrije svoja travnata rebra, skalnate sklepe, belo kamnito glavo in kot jezna žival gladko sedlo. Ko bo to starodavno telo, moja pot, bo sijalo s privlačnostjo svetih gora, bo razkrilo drobne steze v vijugah svojih objemov, toplih od poletnega sonca, ki bo ohrabrujoče stražilo nebo pred pohajalskimi oblaki, posodami kapelj, da se bodo spuščale šele pod večer, do ponovnega sonca z mavričnim lokom nad goro. Zročal človeka, strmečega iz doline, v skupni, vabljivi razdali. Metri višine smrek izravnavajo neravna kraška tla. Iz osenčene svetlobe vznikajo besede pol zastrte. Potrebujemo prostore višine z lučjo, lijočo skozi okenca različnih oblik. Strah pred živalmi, močnejšimi od nas, odganja ropot kovinskih palic po kamnih. Ko je pot mehka preproga suhih iglic, bolj na široko odpremo oči in pogledi zdrsne v bližino tal. Duh zamenjuje prostor s prežečim bitjem, ki dvigne pogled kot vzdih po zaščiti. Sklanjata se k tlom. Gola hrbta se svetita. Ena se dvigne, se prestavi, še vedno z upognjeno glavo. Se ponovno pripogne. Z desnico nekaj nabira, prelaga v levo. Druga ravna podobno. Oddaljeni nabiralki na robu travnika. Skoraj srni. In še zadnje. Gospodujoči grm. Opazujem ga, kot bi kakega zanimivega človeka ali žival, če ne bi zaznala mojega gledanja. Komaj opazno premika vejice v morski sapi. Biološko poimenovanje zavestno opuščam, pa ni ne rasistična, ne seksistična oznaka. Njegovo gospostvo je rezultat možnosti. Leta spokoja, brez sovražnikov in ujm, so ga dvignila visoko, da samo zavestno širi veje, dotikajoč se namišljenih krogov valjastega trupa zraka in varuje se z bodičasto mehkobo. Enako kot goste. Drobne ptice, ki v njegovi sredi nekaj zberajo, preden se odlepijo od mojega pogleda. Thank you.
Dober večer. Tudi jaz bom prebrala nekaj objavljenih, nekaj pa še neobjavljenih pesmi. Najprej pesmi časa. Jutro. Zbudila sem se, če sem sploh spala, zadnjo podobo lune, pogreznjene v mehkobo oblakov pred očmi. Vso noč sem gledala njene premike, kot da odhaja iz našega sveta in mene vabi s sabo. S povodcem v rokah sem stala pod njo in čakala, dokler me niso namišljeni objemi in neizgovorjene besede privedle pod tvojo okno. Želela sem si, da bi ti bil tista luna in bi mi odprl vrata v svoj svet, pa nisi. Kar tam si stal in pestoval enaka hrepenenja, le da ti jih ni namignila luna. Dopoldan. Lovim ritem današnjega dne. Ne morem v korak, ker so me včeraj začarale sence, ki so se sprehajale z menoj. Prekrižanih nog čakam, da se številčnica v desnem kotu premakne in me posrka v tisti nič, kjer bom vse. Na drugi strani se bom gledala, kako vstanem in si grem po kavo. Saj ni prišel, da bi jo spila skupaj. Na drugi strani jo bom gledala, dokler se ne bova obe razblinili z enim samim klikom. Pobegni, si rečem. Opoldan. Zvoni, zvoni, zvoni in drdra, drdra, drdra. Vmes je prazen prostor, naseljen s podivjanim vetrom in šepajočo svetlobo, v katero sem stopila. Delim si jo z drugimi. Nekateri so tukaj ob meni, nekateri prihajajo in odhajajo. Za njimi se vrata zapirajo in odpirajo.
Potem, ko bo trikrat zazvonilo z glasnim zvenom, petkrat s tišim, bom vstala in pogledala skozi okno. Sprožila bom izginjanje v trenutku tišine med enim in drugim zvokom. Prelisičila me bo samo pločevina, kot vsako jutro že nekaj let. Popoldan. Za horizontom je nov svet. Podala se bom vanj. Vem, da je prostor tam tudi zame. Ko bom vstopila, bom drugačna. Bosa bom delala srčke po mehki preprogi, dokler ne bom iznojila preteklosti. Prestopila bom prah v sanjavost in se pustila božati tipalkam. Vem, da se bom ukoreninila brez obraza med lovorikovce, ali bom grm, ali drevo, ali rešelika. Vsem si bom podobna in v ničemer. Zvečer. Izpod blazine bom izvlekla vrtnico iz jabolk. Dišala jo bom in se pogreznila vanjo. Za labirint bom pomanjšana pika, bom iskala stran poti od neskončnega k nedosegljivemu, se bom napenjala kot elastika. Vem, da je mogoče verjeti prividom zaprtih prozornih kozarcih, v katerega je shranjena nova razsežnost. Le pogum je treba imeti. In ta večer mi ga bo poslala luna v pomežik. Noč. Kaj vem, kako je, ko se noč v resnici spusti na obličje zemlje? To, kar se nam dogaja že stoletja, je zgolj priprava na njen prihod. Mogoče se bo boljše sprehajati v temi, v kateri zavedno izginjajo sence. Miza. Je dolga tale miza. Neskončen prostor na naluknjani površini je zapolnjen z zgodbami, ki so se lepile desetletja. Nihče ni vedel, da bo pristal, kateri odrež. Ne on, ki je na njej rezal postani kruh, ne ona, ki je rada posedala srkajoč kavo na robu ploskve. Nihče ni vedel, da jih bom nekoč jaz z drobno palico izbrskala kot črve, ki so jo nažirali. Ker je miza dolga, sem šele na začetku. Stol. Vedno, ko sedem nanj, zaškripa. Toda nikoli enako. Zjutraj rahlo zazeha, zato na njem ne posedam prav dolgo, ker bi lahko z njim vred prespala vzhajanje sonca. Opoldne je njegov zvok podoben topotanju konja v daljavi. Takrat ga postavim k oknu, da bi skupaj opazovala zeleno, kolikor je je ostalo v tem čudnem poletju. Popoldne sameva. Mogoče opazuje, kako mimo njega letijo sanje, ki sem jim dovolila oditi. Ali pa samo sosedovega psa. Nisem še ugotovila, kako se oglaša zvečer. Takrat postane stol tvoje zavetišče. Omara. Velik ključ, ki je visel sredi vrat, se mi je vedno, ko sem šla mimo, zavil pod kožje, vsakokrat globlje, dokler ni nekega dne izginil globoko v meni. Od takrat ne morem več odpirati svoje omare. Lahko pa si predstavljam, kaj se je zgodilo z mojo najljubšo obleko in s plaščem, ki ga nisem nikoli marala. Ključ, ki počasi pronica proti cilju, mi povzroča bolečino, skoraj kot ugodje. Tišina tam nekje. Nad zavihkom dneva je vse tiho.
Pod njim je neskončno morje glasov. Glasov, ki drug drugega spreminjajo v rjovenje. Prav zato si prizadevam, da bi postala ptica in poletela vsaj do vrvice, po kateri bi lahko splezala na rob zavihka. Ne uspe mi, tudi če splezam na drevo, tudi če se popravlično trikrat potrkam ob njegovo skorjo, tudi če pomežiknem, tudi če zamahnem s palico, ki noče biti čarobna. Bom že našla način, kako prelisičiti dan in upočasniti korake, če se že ne morem dotakniti tišine. Skoraj kot da me ni. Rekli so mi, da lahko počnem vse, kar si želim, le v zadnjo sobo ne smem vstopiti. In ravno tja sem šla. Pokukala sem skozi špranjo, a že to je bilo dovolj. Postala sem ključ, ki je lahko odklepal vsa vrata razen teh v zadnjo sobo. To je ves moj spomin. Bršljan. Stala sem v globoki dolini raztegljivega časa. Bila sem ob tebi, a se je tvoj pogled sprožil mimo. Nisi se odzval na moje dotike. Nisi slišal moje govorice, ko si se približal drevesu. Nisi razbral mojega hrepenenja, ko sem se ti približala. Takrat sem spoznala, da se nisi mogel zariti v moje. Bila sem bršljan. Rabim. Ne rabim ljubezni, samo tišino in topel sončni žarek, ki šine mimo mojega obraza na zemljo, da se kapljica zablešči. Ne rabim objema, samo hladen piš vetra, da me opomni, da sem in da vzvalovi travo, na kateri ležim. Ne rabim spominov, samo tiste od včeraj, mogoče, ker so se izsanjali v nekaj drugega. V resnici rabim vse to. V resnici rabim tebe. In še zadnja. Krčenje. Če bom kdaj otrpnila, se bo moj krč razširil skozi galaksije do izhodišča. Takrat te bom našla v drobni solzi, ki bo umazana od sesedanja v bolečino. Pihnila bom vanjo in jo bo odneslo v druge podobe, da ne bo moj jaz in začetek spoznanja. Če bom kdaj otrpnila, bom pozabila na srečevanja. Zapomnila pa si bom prebliske pomladi in roje čebel. Populila jim bom krilca, da bodo tako izdaljave gledale moje neskončno odklepanje. Če bom kdaj otrpnila, bo to čudovita skrivnost za bogove.
Thank you.
Thank you.
Vasko, hvala. Počakamo še kakšen trenutek, da Mirko zaključi to krožno gibanje. Potem pa se bomo posvetili par minut zbiranju vtisa takoj potem današnjem ad hocu. Vita, grejalka Olin, me je izredno simpatično opozorila na samem začetku današnjega večera, da je treba paziti na besede. Petra, izbrala si takšno ime, zdaj pa imaš. In ko se mi je zapisalo Face ad hoc, mislim, da je danes to še predvsem, ne samo tudi dan festivala Face ad hoc, ampak Face ad hoc je to, da te imamo Vasko nadaleč in da tudi mi te samo virtualno poslušamo in pogrešamo še reči zvonki odmev v tem prostoru in dvoranah in soba Trubarjeve hiše literature. Hvala, da si bil z nami. Mirko je tudi zaključil, tako da se bomo mi posedli in bomo počakali Vasko še sekundico na liniji. Najprej mogoče kar vprašanje zate, glede na to, da si v ad hocu že veliko krat nastopil, da si odlični, priznani glasbenik, ki deluješ tudi v mednarodnem krogu in s mednarodno priznanimi glasbeniki. Vendar je vsakič znova te je, si vesel, povabila v ad hoc. Danes so razmere prinesle to, da zaradi dodatnih nastopov danes mali bolj moraš iz sobe. Temu se sicer zelo izogibaš tudi ves koronski čas. Kako ti je bilo, ne nas ime zraven? Ja, živjo. Hvala za povabilo še enkrat najprej. Ja, res, da se izogivam pač bolj v smislu koncertov preko Zooma in online streamanja in podobnih situacij, koliko se le da. Mislim, da je ja, dejansko to moj prvi nekako to vrstni nastop, ampak je mogoče še najbolj smiseln, ker je takšen solo, recimo nek iz domače dnevne sobe, recimo, da je mogoče celo zanimivo. In glede na to, da igram v tem primeru neke vrste meditativno in improvizirano v trenutku navdihnjeno glasbo, je bilo zelo zanimiva in drugačna izkušnja kot na ad hocu sicer, kjer je pač prisotna publika in se ustvari to neka vibracija med nami. Tukaj sem zdaj v bistvu prvič, kar pa nikoli prej nisem mogel na ad hocu v bistvu spremljati nastajanje likovnega dela, ne? Ker ga nikoli nisem videl, pač sem bil stran in zdaj sem v bistvu med igranjem je bilo zelo zanimivo, poleg tega, da sem pač tukaj v tem prostoru lahko se zasanjal in odplaval nekako svoje valove, tudi spremljal recimo toliko na delo, kar mi je bil tudi, tako moram reči, poseben užitek in eno tako popotovanje v glasbo ob neki likovni interakciji. Tako da zelo fajno.
Upam, da se je pa tudi zvočno nekako v redu slišal v Ljubljano. Ja, Vasko, hvala, dobili smo en zelo lep odziv. Alenka Jovanovski pravi tako, čisto čarobno mi je gledati, kako se risba spreminja in kako se nekaj, kar mislim, da je ena figura, živalska oblika, spreminja v nekaj povsem drugega. Pa kako je poteza s čopičem sledila v barvi in potegu Vaskovi flauti. Nanaša se na vajn prvi skupni odziv, torej odziv na poezijo Vite Žerjal Pavlin. Slišalo se je očitno dobro, predvsem je zanimivo to, da sta v obiskovalcih, ki so daleč, ki smo na različnih, ko vidim imena, so na različnih koncih Evrope, da je ta povezava, ta nek stik se zgodil med vama in seveda v poslušanju poezije dveh pesnic. Mirko Male, tebi je barvni dirigent pravzaprav še lepši naziv kot slikar in tvoje dirigiranje je vsakič osupljivo, ker prav ad hoc in prav snemalna različica, ko bomo zdaj to videli tudi v prihodnje, ko bomo lahko posnete, videli pravzaprav v tem smislu pa ta ad hoc z vsemi omejitvami, ki je snemalna različica, pa vendar je pri sledenju tvojega ustvarjanja, tvojega odziva pa odlična poteza, ker bomo imeli to posneto doslej, tvojih ti si že večkrat tudi nastopil v ad hocu, tudi v ad hocu, ko smo improvizirali tudi poezijo v živo. Kako si si to zamislil in kako se v tebi zgodi ta odzvem poezije, da pravzaprav se izgrajuje sam akvarel, sama podoba menja, ko je nam metamorfoza v živo pred nami? Izvoli. Ja, v bistvu jaz sem si med tem, ko sta govorile, pač ko sta brale poezijo, sem si naredil skico, pač nek linearni zapis, ki s podobami, pač iz same poezije. In kompozicije, vse si postavim, to se spomnim, to sem prvi živel na Hasbogu, potem pa pride do slikanja, potem pride glasba in vse, pač, ne moram več to narisati, kar je bilo, in v bistvu sem skušal pač nekako slediti glasbi, ampak ne pa pozabi to, kar sem narisal, zdaj pa, kje se to zdaj najde, kje se to zdaj nekako, kako oboje vključiti v risbo, v sliko, kar mi zdaj v prvem sploh ni uspelo, me je čas povozil čist. Ko sem bil kar težave danes, to povedano. A misliš, da je nekaj prispevalo tudi to, da je tako čudna ta različica snemalna? Naj povemo za vse tiste, ki morda nas spremljate v snemalni različici, pravzaprav prvič, gre za to, da ko poteka dogodek v živo z obiskovalci, je to odr, in smo na odru in se drug drugega vidimo, sicer manj vidimo res, kaj nekdo ustvarja, ampak imamo pa obiskovalci veliko platno, ker spremljamo, kaj likovni kriše. Tu smo pa tako rekoč kot v nekem studiju, vsak v svoji sobi, dislocirani in pravzaprav nimamo takega kontakta. Vaska je imel še najbolj, ker je bil vaš čas na Zoomu. Mi pa nismo na Zoomu, to vam moramo povedati. Tako da mi nekako ljubimo in sestavljamo koščke. Vi imate tega večera obiskovalci, dragi, veliko več in obiskovalke. Ali je to morda tudi kaj prispevalo? Sigurno. Ja, sigurno. Zdaj tudi, ko je Vasko rekel, da v bistvu sploh ni videl, kaj izrišemo, meni se zdelo, da se včasih kar ujela. Si mislim, da me je slišal, čisto sem se zmotil. Ampak ja, definitivno nekaj drugega, če si v istem poslovu z nekoma, pa to. Je bilo čisto nekaj drugega. Zdaj je bilo nekaj drugega. Ja, je videl. Ja, danes je vse videl, ravno to. Danes on je lažje videl, ne?
ko igra, ne to vidi prega postavitev tata, ne? Okay. Ja, Vita, ti si bila tudi že naša gostja v, bom rekla, klasični obliki. Kako je bilo danes? A je bilo biti snemalni v studiju in brati prazni steni? No, nekaj vas je bilo poleg, tako da nisem imela prav takega občutka. Vsekakor mi je bilo lepo stopiti saj iz svoje sobe, kjer sem veliko nastopala, prezumom v tudi službeni vlogi, tako da vsaj en javni prostor, da tako rečem, je že en korak naprej, seveda bi bilo pa veliko lepše in najbolje pred publiko. Tako da, živo publiko, ne samo tisto, ki je zdaj, ki je tudi, ne. Tako, ampak naša publika je zvesta in nam celo sporoča, Lidija Golc pravi tako, mislim, da gre za citat, gremo skupaj, da bo vsak zase prišel. Hvala, Vita. Vita, ti si pripravila danes izbor iz tvoje najnovejše, torej četrte pesniške zbirke Obrazi, ki je šla po apokalipsi leta 2020 z letnico in tudi v pesnicah si bila pred kratkim, pa v Trubarjevi smo te gostili. Kako je tako intenzivno nastopati zdaj? Pravzaprav ta identiteta pesnice je postala kar zaznamujoča zdaj v obdobju. Zadnje leta ni več teh velikih razkorakov med zbirko. In kako je bilo potem nekako dobiti dva odziva, dva odliva, dva loma v dve govorici? Moram priznati, da nisem biti vsega še uspela čisto predela, tako da zdaj je to res kar malo hitro. Hvala Petra za povabilo. Dvojno pravzaprav, ne, v relativno kratkem času, tako da, ja, kar precej teh nastopov, oziroma nastopov predstavitev, recimo zbirke, ampak vsak je čisto drugačen in tudi nekako druge pesmi morda prebiram. Zdaj sem se nekako odločila, ker je glasbenik pa slikar, da sem izbirala tiste, ki nekako govorijo o glasbi in tudi slikarstvu, tako da sem jim hotela stopiti malo naproti, no, ker je že ta možnost, zdaj, če ne bi bilo, pa ne bi bilo, zdaj ne vem, če imajo prav tukaj, kako bi rekla, pogodo ali jih je celo motilo, da bi raje slišali kaj drugega, ampak meni je bilo pa tako malo uveseljeno, da naredim tak izbor. Hvala mi, da se zelo strinjam s teboj, da bo nam vsem užitek pogledati snetek na Facebooku, Trubarjeve hiše literature in Kuda AAC Zrakogled. Danes prvič z nami v ad hocu pa je pesnica, ki prihaja z Krasa. Ugostili smo jo tudi v drugem ciklu Trubarjeve hiše literature, mestne knjižnice Ljubljana, Magdalena Svetina Trčon, lepo pozdravljena, kako si ti doživela to snemanje in predvsem potem ta dva odziva, glede na to, da s poezijo nastopaš že dolga leta in da pripraviš, organiziraš različne kulturne dogodke, ne le pesniške, da pravzaprav si tudi sama doma v organizaciji in si videla ta naš ad hoc Texas. Ti si? Ja, pozdravljeni. Jaz sem se kar prepustila temu prostoru, Trubarjevi hiši kulture, ne? In se mi je zdelo tako, da sem prav podzavestno izbrala prave pesmi, ker sem se ukvarjala s kosi pohištva in sem si predstavljala, da med vami neki ste bili moji podporniki, tudi ti stoli, mize in omare so nekako zaživeli, so se posebili in nam prisluhnili. Tako da se mi zdi prav fino. In tista kapljica se je potem zaiskrila, ko škripa stol zjutraj, da ne postojiš predolgo, potem pa ena kapljica, sem si dobro zapomnila, ko švigne svetloba mimo in se odbija tal. Ampak to je bilo nezavedno, ne? Nezaveden izbor. Kako ste se pa, kako je bilo slišati glasbo? Mene recimo se zdi, da je to zelo zanimivo, kako nekdo doživi, kako se to prilije v glasbo? Zdaj se jaz ves čas sprašujem, ali je glasba
bila tudi med tem, ko sem brala, ker jo sem jo slišala, ne, kot podlago. Očitno sem se tako živela in je bilo potem veliko lažje brati. Potem sem s potičkom očesa videla slikarjo, ne? In sem jaz delo tako, kot da, nekaj, da, da se nek vrtiljak, da se paleta vrti okrog mene in tale zvok, tako da sem jaz delo, kot da sploh ne berem pred občinstvom, ampak da sem res v neki sobi popolnoma lahkotna, brez teže. Vasko, ti si še z nami, vidim. Eno vprašanje še zate, predno te prepustimo drugim obveznostim današnjega večera. Vasko, razloži nam, kako si ti zamislil ta večer in kaj vse si uporabil, kaj si prijel v roke, se to sva zbito zelo natančno poskušali v mali slikici pogledati. Bomo pa vse, vsekakor na posnetku vse biti, zdaj pa za vse nas. Ja, inštrumente sem najprej sem igral sopranski saksofon, potem brečno flavto in na koncu altovski saksofon. Sem pa se, kot sem že prej omenil, čisto nekako prepustil improvizaciji in poezijo sem čisto nekako prepustil vase, da sem mogoče samo tako kakve besede, da se, bolj sem se oprl in to vrstno inspiracijo bi rekel, ne, da me je kar zapeljalo v neko abstraktno v bistvu interakcijo s poezijo. Potem, seveda, potem pa je tu še, kot sem že prej omenil, ta slika, ne, še interakcija z likovnim, ki je pa potem, ko je mogoče glasba začela, sem pa potem preko tega šel naprej. Ne. In tako mislim, da se v bistvu neka kompozicija, kar sama sproti sestavlja, ne, neki motivi, ki se mogoče ponavljajo, mislim, da je ena rdeča nit, ki se skozi drži v sami skladbi, ampak se nekako spontano, se pravim, razvija. Hvala, Vasko Tenasovski, hvala. Tako, kot si opisal vstop v te pesniške pokrajine, mislim, da si tokrat spet pričaral ozračje na svoj način, to je zelo subtilno vstopanje, brez nekega racija, ampak preprosto samo zliti se z drugo govorico. Prav tako hvala Mirku Maleju, tudi ti nam vedno znova pričaraš tam, tako bi rekli, vrtiljak in pravzaprav izgrajevanje končne podobe, ki potem pač v enem trenutku ostane in jo na koncu poslikamo. Hvala obema, dragi moji pesnici, Vita Žerjava Pavlin in pa hvala Magdalena Svetina Terčon. Danes smo slišali že nove pesmi iz prihajajoče ostre pesniške zbirke, tako da sledili vam bomo. Hvala. Hvala Roku Dežmanu za vso tehnično podporo, vse to, da danes na Facebooku ste sočasno sledili tako likovnemu, kakor glasbenemu odzivu. Vi ste pa vsi, dragi obiskovalci in obiskovalke, po Zoomu in po Facebooku, vabljeni, da se nam spet pridružite v petek, 4. junija, ob 19. uri. Poezijo boste brali Alenka Jovanovski, Meta Kušar, Cene Resnik, saksofonist se bo zval glasbeno, Ciril Porjak, sliko, spodobo. Ciril Porjak bo v svojem studiju od doma, tako da bomo spet imeli eno tako različico Face at Hope-ka. V soboto bomo zaokrožili Face at Hope živo 2021 ob 19. uri s Tjašo Koprivec Vuga in pa Cvetko Lipuš, ki se bo pripeljala v Ljubljano. Tjerno Dijalo bo glasbeni odziv pripravil in Mojca Fo bo slikala v živo. Tako da zaključili bomo ta festival pa vsaj izvajalci v živo v Trubarjevi hiši literature v Ljubljani.
Hvala Gašperju Marju in Kudo AAC za pogled in seveda Javne agenciji za knjigo, ki nam pomaga, da lahko glasbenike in likovnike podpremo v tem, da ustvarjajo odzive na naše ustvarjanje. Hvala vsem vam in lep večer še naprej. Hvala.